Ne, smo imeli vse sorte, so takrat napadali samostane, gradove in tako, da so imeli za trening. Ne, hvala lepa za take treninge, ko gre za res. Je pa rekel, vitez, predstavim ti se, da je mnogo mogočnejšega gospoda, kot je tvoj feudalni gospod. To je nebeški oče, to je Bog. In takrat začne tudi bolj poudarjati tole pismo Efežanov, ko govori, kakšno naj bo bojna oprava. In ti, vitez, nisi samo v službi takrat, ko se greš vojskovati na bojno polje, ampak lahko rečemo 24 ur, 7 dni v tednu, celo leto. Namreč bojuješ se zoper to, kar najdemo tudi posebej pri svetem Pavlu, zoper stiske, slabosti tega sveta, zoper vladarstva, gospodstva, v smislu zleh sil in podobno. No in to je zdaj pa nov vidik in potem se kasneje razvijo tudi tako imenovani viteški kodeksi, čast in podobno, ki je prva stvar, ampak ne kar tako, to si pridobim z mojim delom, ko levica ne ve, kaj dela desnica in obratno. To je pa zdaj nove temelje, da zanimivo svojim tudi spisom, da laude nove milicije, sveti Bernardis Clairvoja in pravi konkretno bojevnikom templarjem, vi ste vojskojoči se cistercijani.